Drage učenke, dragi učenci, prav lepo pozdravljeni na dnevu odprtih vrat srednje šole Sevnica. Na žalost so naša šolska vrata zaprta, zato bomo poskušali danes takole virtualno predstaviti delovanje in utrip na naši šoli. Sem Matjaž Prestor, ravnatelj srednje šole Sevnica. Na naši šoli vam ponujamo dva srednješolska poklicna programa, mizar in frizer. Naši profesori vam bodo danes poskušali na kratko predstaviti utrip in šolsko delo v obeh programih. Naj bo ta dan kot uvod in povabilo na informativne dneve, ki bodo 12. in 13. februarja po vsej verjetnosti tudi v taki obliki, kot bomo izvedli danes. Preden pa začnemo s predstavitvami današnjega srečanja, pa naj vam še zaupam naše poslanstvo, ki nam je vodilo pri našem delu. Srednja šola Sevnica ni le hiša učenosti, ki bi dijaka, dijakinjo napolnila s poklicnim znanjem. Dati ima hoče tudi veselje do življenja, posejati njuno šolsko pot doživeti, jo odpreti za izkušnje in preizkušnje, ter jima pomagati pri razvoju lastne osebnosti. Smo majhna šola, v kateri ustvarjamo prijetno vzdušje. Zaradi naše majhnosti se lahko trudimo vsakim dijakom, da bi postal čim boljši, tako v poklicnem znanju, kakor tudi v sposobnostih, ki so pomembne za poklic mizar in poklic frizer. Dijakom v času šolanja dajemo pripadnost, možnost soustvarjanja, nove poglede, nova znanja in se trudimo, da bi vsi postali čim boljši v svoji stroki. Veliko vidikov v današnjem predstavitvenem programu, dan odprtih vrat srednje šole Sevnica. Vam želim in vas pozivam k aktivni udeležbi in poprašajte profesorje in naše dijake vse, kar vas zanima.